Slovensko himno se je v dvorani Doma krajanov v Žejah pri Domžalah začel drugi festival Slovenske demokratske mladine, podmladka Slovenske demokratske stranke. Festival je bil posvečen predvsem sproščenemu druženju mladih in pogovoru o njihovi prihodnosti. Mladi, ki so se zbrali v velikem številu, so povedali, da jim ni vseeno za njihovo prihodnost. Festival SDM smo dali med dogodku, ki ga v Slovenske demokratske mladine zdaj pripravljamo drugič zapored. Drugo leto zapored in nekako imamo v planu, da bo to postal tradicionalni dogodek naše organizacije. Priredimo ga enkrat na leto in je predvsem namenjen članom in simpatizerjem Slovenske demokratske mladine, predvsem v smislu nekega neformalnega druženja, pogovorov takšnih in drugačnih. Povabimo tudi razne goste. Lani je bil naš gost predsednik SDS gospod Janez Janša. Letos v luči prihajajočih predsedniških volitev je naša glavna gostja gospa Romana Tomc. Z nami so vedno tudi nekateri poslanci v državnem zboru, predvsem tisti, ki prihajajo iz tega okolja ali pa iz bližine, pa tudi evropski poslanci. Naprimer, danes smo povabili gospo Patrice Šolin, ki se je prijazno odzvala našemu vabilu. Dogodka so se udeležili tudi številni gostje, med drugim magister Branko Grims, Alenka Jeraj ter evropska poslanka Patricija Šolin, ki je povedala, da se rada odzove po vabilu mladih, opozorila pa je tudi na probleme, s katerimi se mladi srečujejo. Ja, med mladimi se počutim vedno odlično. Danes sem imela, bom rekla, eno lahko pa težjo odločitev. Na mizi je bilo veliko vabil, kam oditi, vendar ko je med njimi vabilo Slovenske demokratske mladine, se vedno odzovem na nje. Mladi v Evropi imate veliko priložnosti, obenem pa je pred vami veliko ovir. Po zadnjih podatkih je v Evropski uniji kar 7 milijonov mladih, starih do 25 let, ki so brezposelni. Se pa seveda v odboru za proračun, kot tudi v ostalih odborih v Evropskem parlamentu, trudimo in iščemo rešitve, ki bi ustvarjale delovna mesta, ki bi predstavljali seveda dodano vrednost in bi bile priložnost predvsem za mlade. Glavna gostja in govornica na prireditvi je bila evroposlanka in kandidatka za predsednico države Romana Tomc. Da jo imajo mladi radi, se je čutilo že ob njenem prihodu. V svojem govoru je največ pozornosti namenila ravno mladim. Dejala je, da se je za kandidaturo odločila, ker želi v Sloveniji spremembe, da ne bodo več mladi odhajali v tujino, ampak bodo doma našli dovolj priložnosti. Za našo televizijo je spregovorila o tem, kaj ji povedo ljudje, predvsem pa mladi, ki jih srečuje na terenu. Povejo mi najrazličnejše tudi osebne zgodbe, ampak iz teh osebnih zgodb, ki se nanašajo na to, recimo kako ne morejo najti zaposlitve, potem ko končajo izobraževanje, kako so stanovanja draga. Ne? To so zadej čist res osebne zgodbe, ampak iz teh osebnih zgodb lahko pridemo nekako do širšega problema, kaj v Sloveniji je narobe. In dejansko jaz mislim, da imate mladi velik problem najprej za iskanjem prve zaposlitve, ki je pogosto kar velik podvig. Ne? Včasih ste visoko izobraženi ali pa tudi ne, se ni važno, ampak imate takšno izobrazbo pa takšna znanja, ki jih trg dela ne potrebuje. Mislim, da bi morali tukaj narediti kar nekaj korakov v smeri prilagoditve šolskega sistema, da bi ta šolski izobraževalni sistem bolj izobraževal za tiste poklice, za tiste, za katere je več povpraševanja. Še enkrat je poudarila, da je zagovornica zmerne politike, komunikacije na nivoju, kar pa ne pomeni, da popušča v svojih stališčih. Zagovarja ideje na spoštljiv način, otupa tudi njen slogan Spoštujmo in sodelujmo. Verjame, da je to prava in da bomo kmalu postali normalna država. Država, kjer človek, ki je močno zadolžil Slovenijo in človek, ki ni ukrepal ob milijardnem pranju denarja v največji državni banki, ne bo mogel biti prvi favorit za predsednika republike. Na vprašanje, kaj nje daje energijo v kampanji, pa je odgovorila. Čisto pošteno ljudje, ki jih srečujem. Ljudje, ki jih seveda tudi moja družina, jasno, ki stoji za mano, mi pomagajo vsi, ampak ko takole pridem med ljudi in vidim, koliko v bistvu volje je v ljudeh, kako si želijo sprememb, kako me podpirajo,
Res to je prijetno slišati in to človeku dejansko da neko novo energijo. Ko smo mlade in ostale goste vprašali, kdo je njihov prvi favorit na predsedniških volitvah, ni bilo dileme. Nedvomno bom volil Romano Tomc, zaradi tega preprosto seveda, ker je najbolj izkušena, najbolj poštena, ima največ kilometrine politične in je nasploh najboljša alternativa, kar si je kala, ko Slovenija sploh dobi v tem trenutku. Volil bom Romano Tomc, predvsem zato, ker je predsednica za ljudi in ne za sebe, tako bi rekel. Romana Tomc pozna številna področja, ki so pomembna, da jih predsednik republike pozna. Spozna se na zunanjo politiko, spozna se na gospodarstvo in spozna se na socialo. Na zdravstveni sistem, kar je dokazala v parlamentu, kar je dokazovala tudi v svojih prejšnjih službah. Je predsednica, kakršno potrebujemo, ne da se bo skrivala nekako za svojo podobo, kar to počne aktualni predsednik Borut Pahor, ampak da se bo oglasila takrat, ko se bodo pojavila pomembna družbena vprašanja in oglasila na ta način, da bo jasno povedala, kaj je prav in kaj narobe, če tudi nekaterim to ne bo všeč. Kljub temu, da se nekateri kandidati predstavljajo kot neodvisni, pa Tomčeva pravi, da ne bo nikoli zatajila, iz katere stranke prihaja. Ponosna je na vse kolege in na predsednika stranke Janeza Janšo, ki se lahko pohvali s tem, da je bil najuspešnejši predsednik slovenske vlade in da je več kot uspešno vodil Svet Evrope.